Na 17. nujni seji je odbor za zadeve Evropske unije obravnaval zahtevo poslanske skupine socialnih demokratov glede stališča Slovenije na bruseljskem zasedanju Evropskega sveta julija letos, kjer so potekala večdnevna pogajanja o delitvi finančnih sredstev iz evropskega proračuna po pandemiji novega koronavirusa. Predsednik vlade Janez Janša je na pogajanjih Sloveniji uspel priboriti zajeten izkupiček evropskih finančnih sredstev. Opozicija pa premierju očita, da o tam izraženem stališču Slovenije glede Madžarske in Poljske ni obvestil državnega zbora. Predvsem pa mu očitajo samo stališče, ki ga v novem neuspelem poskusu obračunavanja z aktualno vlado, bodi si zmotno, bodi si lažno, navajajo kot prirejeno stališče, ki sploh nikoli ni obstajalo. Mi smo dobili neko poročilo o njegovi udeležbi na izrednem zasedanju, ali kot so nekateri imenovali v vrhu Evropskem svetu od 17. do 18. julija, ki se je potem razvlekel podaljšo do 21. julija. Datum prispetja je 11.8., ker v bistvu niti ne govori o tej svoji raboti, ki jo je tam izvedel. Edino v tretjem odstavku pač je navedeno, da so pogajanja trajala 5 dni, da so bile 4 posodobitve pogajalskega okvirja in da so bila neka odprta vprašanja poglavita, kjer se navede med njimi ter, citiram, sistem pogojenosti s spoštovanjem vladavine prava. Konec citata. Ne. Nikjer tle not ni navedeno, zakaj se je gospod Ivan Janez Janša tako odločil, kot se je, in se nekako priklonil stališčem Poljske in Madžarske, ki, če jih lahko prevedem v ljudski jezik, se nekako glasijo takole. Ne. Dokler sem jaz gazda, ko dobim peneze, bom pač z njimi razpolagal, kako bom pač razpolagal, in niti ni zdaj to pomembno, če bom mogoče kaj kršil ali ne. Na julijskih pogajanjih so se voditelji evropskih držav namreč pogovarjali tudi o pogojevanju finančnih sredstev s spoštovanjem vladavine prava. Predlog, ki je bil vezan na Madžarsko in Poljsko. V opoziciji premierju Janši očitajo, da je stopil na stran Madžarske in Poljske, čeprav je že takrat razjasnil, da ni šlo za nobeno delitev na madžarsko-poljski bazen in antipod drugih držav, temveč da je šlo za splošno razpravo o vladavini prava, ki je bila tema zgolj ene z dogovorom hitro zaključene debate. Poleg tega je takrat poudaril še, da so dvojni standardi nesprejemljivi in da mora vse, kar je treba upoštevati, zavezovati vse države enako brez razlik. Po besedah poslanca Trčka opozicija izmed premnogih zamer aktualni slovenski vladi očita tudi, da samovoljno rine v kot neliberalnih demokracij. Zdaj tukaj prisotni minister nam mora podajati odgovore, ne? Zdaj, če hoče parlamentarizirati, lahko nazaj aktivira njegov poslanski mandat. Minister za zunanje zadeve Anže Logar je uvodoma izpostavil, da je za Slovenijo zelo uspešen Blejski strateški forum, ki je bil deležen največje mednarodne udeležbe v zadnjih 15 letih, odkar forum obstaja. Za nami je tudi uspešno pogajanje o ključni zadevi, ki je ločila Evropsko unijo pred zelo tveganimi črmi in pred novim zagonom za prihodnjo rast. To je uspešno pogajanje na zadnjem vrhu Evropske unije o finančni perspektivi in o skladu za okrevanje. Slovenija je v teh pogovorih, dogovorih na vrhu dosegla maksimalni izplen. Za nami je tudi približno slabega pol leta diplomatskega dogajanja, ki je bilo izredno živahno, kljub temu, da smo skoraj 3 mesece morali sedeti za zaprtimi vrati. Minister Logar je izpostavil, da je že sam naslov zahteve za sklic nujne seje odbora skregan z realnostjo. Zatem je iz besedila zahteve poslanske skupine SD prebral samo nekatere izmed številnih očitkov vladi in ministrstvu za zunanje zadeve. Dejanja zunanjega ministra dr. Anžeta Logarja so napad na temelje demokratične družbe, utemeljene na vladavini prava. Zunanji minister gre korenito spremembo smeri slovenske zunanje politike, določene v deklaraciji o zunanji politiki Republike Slovenije.
gre za bistven odmik Slovenije od jedrnih držav Evropske unije. Naprej. Slovenija se je pridružila Madžarski in Poljski v nasprotovanju temeljnim vrednotam Evropske unije. Naprej. Podpisu izjave o varnosti omrežja 5G med Slovenijo in ZDA, ki je neusklajena z Evropsko unijo in državami članicami. Naprej, da se je Slovenija javno preusmerila v skupino držav, v katerih vlade grobo in sistematično posegajo v neodvisnost sodstva in resno omejujejo svobodo medijev ter za politični boj uporabljajo lažne novice. In tako naprej. Navedbe opozicije, da je Slovenija podprla Poljsko in Madžarsko in tako delovala proti zagotavljanju vladavine prava ter s tem okrnila mednarodni ugled Slovenije, je Logar obelodanil kot lažno izmišljotino. To je tipična lažna novica. Izmišljena lažna novica. Zanimivo pa je, kako takšna novica v slovenskem medijskem in političnem prostoru kar naenkrat postane nekaj, o čemer se pogovarja državni zbor, o čemer mediji sprašujejo in tako naprej. Evropski svet je svet, ki je v zaprtem krogu, kjer sedijo samo predsedniki vlad. In samo predsedniki vlad vedo, kaj se pogovarjajo. Not ni pripuščen niti sodelavc najožji predsednika vlade, še manj kakšen novinar, še manj kakšen uradnik, še manj opozicijski politik. Notri sedi predsednik vlade oziroma države članice in se pogovarja s svojimi kolegi. In o tem, kaj so se pogovarjali, vedo samo predsedniki vlade. V zvezi z dogajanjem na svetu Evropske unije imamo samo dve zelo verodostojni informaciji. Eno je dal predsednik vlade v svojem tvitu, kjer je povedal, da ni res to, kar se mu očita, in da je zgolj želel, da se uporablja enaka pravila za vse, za Poljsko, Slovenijo, Luksemburg, Madžarsko, Nemčijo. Enaki standardi glede neodvisnosti sodstva, medijev, svobode govora in da niti pod razno Slovenija ne bo sprejela selektivnih standardov oziroma selektivne pravice in dveh standardov, ne glede na to, na katero področje se referiramo. In to je uradno stališče Vlade Republike Slovenije in mislim, da je tudi uradno stališče parlamenta. Jaz si ne znam predstavljati, da bi se parlament zauzemal za dvojno pravno državo. In drugo pomembno informacijo, ki ste jo pa včeraj dobili, gospa Fajonova je prisostvovala Blejskemu strateškemu forumu, je pa tista, ki jo je podal češki predsednik vlade, ko je rekel, da so to temo odprli, 4 ure se pogovarjali o tem in se na koncu uskladili. 27 predsednikov vlad se je na koncu uskladilo. Kje je torej problem? Zakaj imamo izredno sklicano sejo o tem v odboru za evropske zadeve? Ovrgel je očitek, da se aktualna vlada brani uveljavitve vladavine prava in to argumentiral z dejstvom, da je prav največja koalicijska stranka SDS v preteklosti sklicala že premnogo parlamentarnih sej z namenom zagotavljanja vladavine prava in pravne države, ki deluje za vse enako. Če se spomnim, pa popravite me, stranka, ki je sklicala to izredno sejo, ni sklicala niti ene seje, kjer bi se razpravljalo o vladavini prava v Sloveniji. Pa mnogo sej ali pa poslanskih vprašanj, kjer bi se razpravljalo o vladavini prava v drugih evropskih državah. Jaz sem jasno že na hearingu povedal, da je Slovenija zelo goreča zagovornica vladavine prava, da pa mora pomesti tudi pred lastnim pragom. In mora narediti vse, kar je v njeni moči, da se vladavino prava zagotovi za državljanke in državljane Republike Slovenije.
Minister Logar je v ospredje postavil realno sliko dogajanja na julijskem vrhu Evropske unije in ovrgel trditev, da je predsednik vlade tam okrnil ugled Slovenije. Prej je bilo pa še rečeno, da je na vrhu EU, da se nekateri ne strinjajo z raboto, ki jo je tam izvedel predsednik vlade. Zdaj pa prosil za prikaz te rabote oziroma posledice te rabote, ki jo je izvedel predsednik vlade, kot je rekel predlagatelj. Vete, to je slika tega, kar je predsednik vlade naredil. Modri stolpec je tisto, kar je bilo na začetku dodeljeno, oranžni stolpec je pa tisto, kar je predsednik vlade tudi vam, spoštovana opozicija, predvsem pa vsem državljankam in državljanom Republike Slovenije, izpogajal v tistih 4 oziroma 5 dneh na vrhu Evropske unije. To je plus 432 milijonov evrov. Plus 432 milijonov evrov. Veste, kaj je absurd? Da imamo mi danes izredno sejo odbora za EU zadeve na predlog socialnih demokratov, ker je predsednik vlade na vrhu EU izboril za 432 milijonov več sredstev za državljanke in državljane Republike Slovenije. Glejte, prisežem, po moje smo edini. Bi se strinjal s takšno sejo, če bi bili stolci obrnjeni, ampak niso. Pa to še ni vse, kar je izpogajal. Še naslednji sklep, še slide. Glejte, tukaj imate pa zemljevid Slovenije. Imamo zahodno pa vzhodno kohezijsko regijo. Za zahodno kohezijsko regijo, kjer je že toliko razvita, je bilo financiranje predvideno samo do 40%. Ampak glejte, tam gor v tistih delih, kjer ni tako razvita, bo pa maksimalno financiranje tudi do 85%. Tudi to smo izpogajali. Da se ne bo cela zahodna kohezijska regija usmerjala po stanju razvoja v prestolnici v Ljubljani, ampak se bo realno presojalo, kakšno je stanje razvoja po posameznem občini. Spoštovani poslanke in poslanci, zaradi rabote, ki jo je tam izvedel predsednik vlade, če še naprej uporabim te besede, ima Slovenija v naslednjih 7 letih na razpolago 12 milijard evrov. 12 milijard evrov. Zdaj pa se je treba odločiti, ali boste rušili vsak ukrep samo zato, da bi morda kdo drug delil teh 12 milijard evrov, ali pa bomo stopili skupaj in bomo uspešno počrpali vseh 12 milijard, ki jih imamo na voljo. Dodal je, da bo zato potrebno sodelovanje in ob tem še izpostavil, da je bilo na letni ravni povprečno črpanje evropskih sredstev v predhodni vladi od 300 do 400 milijonov evrov. V novi finančni perspektivi pa bo Sloveniji za črpanje na voljo 1,2 milijarde evrov na leto. Logar je demantiral tudi očitek, da se aktualna zunanja politika Slovenije odmika od jedrnih evropskih držav in ob tem izpostavil hipokrizijo opozicije. Za začetek je prebral del strategije zunanje politike, ki je bila sprejeta že v času vlade Mira Cerarja, vlade, v kateri je sodelovala tudi stranka socialnih demokratov. Kot srednja evropska država ima Slovenija z drugimi državami tega območja večstoletne zgodovinske politične in kulturne vezi. To je tudi izvirni prostor kulturne dediščine in spomina. Na ta prostor je Slovenija močno navezana gospodarsko in prometno. Za države srednje Evrope so značilne politična stabilnost, varnost, ambiciozna gospodarska politika, relativno visoka kupna moč in skupne kulturne poteze, kar potrjuje središčni, politični in gospodarski pomen teh držav za Slovenijo. Srednjeevropska identiteta je za Republiko Slovenijo pomembna priložnost, ki jo bo intenzivneje izkoriščala. Republika Slovenija bo krepila politično sodelovanje z vsemi srednjeevropskimi državami, posebno z Avstrijo, Češko, Madžarsko, Slovaško in Poljsko. To je v vaši strategiji.
Bom še enkrat preberem. V vaši strategiji, ki jo je sprejela vaša vlada, kjer so sedeli vaši ministri, ministri SD, pa nihče ni skliceval izrednih sej ne vlade ne odbora za zunanjo politiko. Pa to je to, kar zdaj izvajamo. Zdaj izvajamo strategijo. Ko si ti na oblasti, delaš vse, kar želiš, ko si pa v opoziciji, potem je pa vse narobe, čeprav se izvaja to, kar si sprejel, ko ste bili na oblasti. A veste, kje je bil predsednik vlade gospod Šarec na zadnjem obisku? V Srbiji. V Srbiji. Veste, kje je bil na predzadnjem obisku? Slika pove vse. Prijateljske slike. To je bilo, mislim, da novembra. Oziroma oktobra. A je bila kakšna izredna seja odbora za EU zadeve? A je kdo govoril, da se Slovenija odmika od jedrnih držav? A veste, koga je zadnjega sprejel zunanji minister? A je bil to odmik od jedrnih držav? Jaz se ne spomnim tega. A je bila kakšna izredna seja? Jaz se ne spomnim tega. Pa mogoče samo še slika iz zdajšnje zunanje politike. V zadnjem času je bilo pri nas 16 obiskov v 3 mesecih. 16 obiskov. Naj še enkrat poudarim, da smo na Ministrstvu za zunanje zadeve zelo zadovoljni, da je po 23 letih spet v Slovenijo prišel ameriški zunanji minister. 23 let. 12 let je minilo od zadnjega vrhunskega obiska ameriškega predstavnika. Medtem pa imamo v deklaraciji o zunanji politiki, na katero se referirate, sklicatelji te izredne seje, jasno navedbo, da je transatlantsko partnerstvo ključno in eno najpomembnejših za umestitev Slovenije v mednarodne tokove. Ne gre skupaj. V bistvu bi morali dejansko obrniti, da končno izpolnjujemo to, kar je zapisano v deklaraciji, s tem, ko v Slovenijo prihajajo visoki tuji predstavniki. V četrtek prihaja francoski zunanji minister. Sodeloval bo na posvetu diplomatov. Bil je nemški zunanji minister. Tu. Nisem šel jaz v Nemčijo. Tu je bil. Dvakrat je bil italijanski zunanji minister tukaj. Tu je bil avstrijski zunanji minister. Tu je bil ameriški zunanji minister. Zdaj, če to za vas niso jedrne države, potem naj si ustvarimo sliko pa še v zvezi z Blejskim strateškim forumom. Je bilo, mislim, da 7 predsednikov vlad oziroma držav članic, pa bojda niso bile jedrne države. A veste, kdo je bil od predsednikov vlad leta 2019 na Bled strateškem forumu? Njegova ekscelenca Marjan Šarec. Edini. Torej, takrat so bile jedrne države na Bledskem strateškem forumu. A veste, kdo je bil na leta 2018 na Bledskem strateškem forumu od predsednika vlad? Njegova ekscelenca dr. Miro Cerar in njegova ekscelenca Marjan Šarec. Torej, so bile jedrne države takrat na Bledskem strateškem forumu. A veste, kdo je bil na Bledskem strateškem forumu od predsednika vlad leta 2017? Njena ekscelenca Ana Brnabić, Srbija, in njegova ekscelenca dr. Miro Cerar, Slovenija. Takrat pa torej je bila jedrna država, jedrne države so bile zastopane na Bledskem strateškem forumu. V tistih letih sem bil jaz poslanec državnega zbora, ampak se ne spomnim, da bi kdo skliceval
izredno sejo Odbora za zunanjo politiko, zato ker se odmikamo od jedrnih držav. Zdaj, če po tej referenci gledamo, torej, če imaš predsednika vlade na Blejskem strateškem forumu, gre za jedrno državo, smo ta kriterij zadostili tudi tokrat, kajti bil je predsednik vlade, gospod Janez Janša je bil na Blejskem strateškem forumu. Torej so bile jedrne države. Odbor za zadeve Evropske unije je po razpravi vse predlagane sklepe opozicijske SD zavrnil.